Tako imenovani bodybuilding, ki v zadnjih letih doživlja velik poraz zanimanja med mladimi in starimi, je, kot pravi naš današnji sogovornik, ne samo šport, ampak tudi način življenja. Če želiš biti uspešen, je potrebna disciplina in trdno delo. To pa sta dve lastnosti, ki sta zagotovo del vsake uspešne zgodbe. Jure Rus je študent medicinske fakultete v Ljubljani in se z bodybuildingom ukvarja že od srednješolskih let. Kaj je potrebno, da si uspešen pri tem športu in njegovo zgodbo, pa bomo razkrili v naslednjih 4 minutah. Sprva sem začel trenirati doma, v sobi, imel sem nekaj teži, palico, eno klop in sem vztrajal kakaj pol leta. No to pa sem se vpisal v lokalni fitness center. Ob vikendih sem delal, da sem si lahko zaslužil za fitness karto. No in treniral in sčasoma sem ugotovil, da sem razvil res lepo ljubezen do tega športa in sem se na to odločil, da se pomerim tudi v tekmovanjih. V preteklih letih sem postal večkratni WFF svetovni junior fitness prvak. WFF je pač neka organizacija, World Fitness Federation. Leta 2010 sem postal tudi državni prvak v fitness kategoriji. V svetovnem merilu pa sem dosegel drugo mesto. Ko slišimo besedo bodybuilding, takoj pomislimo na prepovedane dodatke prehrani, kot so na primer steroidi. Po pogovoru z Juretom pa smo gotovili, da zmeraj ne bi smelo biti tako. Sam je namreč goreč zagovornik naravnega načina pridobivanja mišične mase. Hrano si v celoti pripravljam sam, no, veliko krat s punco ustvarjava skupaj, ampak ja, načeloma za svojo prehrano skrbim sam. Zdaj, kot vsak športnik, potrebujem zadosten vnos beljakovin, ogljikovih hidratov oziroma energije na splošno. Tako da ja, no, hrana je pri vrhunskem športniku zelo pomemben dejavnik. Ja, jaz sem strikten zagovornik tega naravnega bodybuildinga. To je veja tega lepega športa, kjer se tekmovalec zavestno odloči, da za svoje rezultate ne bo uporabljal prepovedane substance. V tujini je ta natural miselnost zelo razširjena, pri nas pa je še bolj v povojih in ravno zato so se z dobrim kolegom Davidom Brunškom odločila, da bova ustvarila spletni portal, kjer bova objavljala članke, pisala blog, zdaj so odprla tudi forum, kjer se bodo lahko zbrali vsi navdušenci nad tem naravnim bodybuildingom. Čeprav se vse sliši zelo enostavno in skromno, pa vendar. Jaz vedno rečem, da če ne bi se ukvarjal s fitnessom oziroma bodybuildingom, tudi pri študiju ne bi bil tako uspešen kot sem, zato ker se mi zdi, da je bodybuilding tak šport, kjer se naučiš discipline in organiziranosti, vse drugače ne moreš uspeti. No in to se potem lepo prenese tudi na ostala področja v življenju, predvsem na študijske dejavnosti. Jaz dokaj uspešno upravljam študij, hkrati pa se ukvarjam še s številnimi obštudijskimi dejavnosti, kot smo že omenili, mi precej časa pobere ta naš spletni portal, sem tudi treniram stranke, imam lastne treninge, poleg vsega pa se še pripravljam na tekmovanja. Mi pa ostane tudi veliko časa za družino in prijatelje, tako da vse se da. No? Pomembna pa je res tista organizacija in disciplina, pa je možno vse. Jesenično boste imeli občutek, da imate preveč obveznosti in zaradi študija nimate časa za še kakšno študijsko dejavnost, se spomnite na Jureta. Ponovno premislite, razporedite svoj čas in podite uspehu naproti.